Torej, lepo pozdravljeni vsi skupaj. Danes vam bom govoril o prihodnosti finančnega sistema. Zdaj, gospodarski in pa finančni sistem se vse skozi spreminjata. Včasih je to bolj zvezne, te spremembe, včasih so pa seveda bolj diskretne. Omenil sem prihodnost finančnega sistema, ne vas tako razočaram, da vam prihodnosti ne morem napovedati. Ne? Lahko pa na to vprašanje danes nekoliko bolj strukturirano pogledamo, oziroma pogledamo na finančni sistem bolj z ptičje perspektive. Najprej poglejmo oziroma se vprašajmo pravzaprav, zakaj finančni sistem obstaja oziroma kaj so funkcije finančnega sistema. Je vsekakor pomemben oziroma sestavni del ekonomskega sistema, torej po eni strani omogoča varčevanje oziroma medčasovno razporejanje potrošnje, po drugi strani pa zagotavlja vire financiranja, recimo temu produktivnih naložb. Če bi sedaj bolj taksativno pogledali funkcije sistema, govorimo o funkcijah varčevanja v finančnem sistemu, alokacije kapitala v produktivne rabe, nadzora nad to produktivno rabo, tisto, če mu rečemo obvladovanje podjetij oziroma corporate governance po angleško, poleg tega pa še zagotavlja funkcijo prenosa tveganj. Bolj konkretno povedano, pri obvladovanju tveganj mislimo ali na tveganja, ko gre za naložbe posameznikov, torej razpršitev tveganja prek razpršitve premoženja, oziroma na ravni podjetij govorimo o ščitenju različnih tveganj, bodi se to cenovno tveganje, obrestno tveganje, valutno tveganje in podobno. Torej, z vidika teh funkcij finančnega sistema je potem z vidika družbe pomembno vprašanje ustroja tega finančnega sistema. Torej, kakšen sistem institucije, torej finančne posredniki in finančni instrumenti so tisti, ki najbolje udejanjajo te naštete funkcije. Pri tem imajo pomembno vlogo tudi zgodovinske razlike v razvoju finančnih trgov in finančnih posrednikov. Recimo, če pogledamo celinsko Evropo, so, ko gre za finančni sistem, banke imele in imajo še vedno precej pomembno vlogo pri prenosu prihrankov od varčevalcev v produktivno rabo. V nekem anglosaškem okolju pa je ta funkcija bolj dodeljena trgu oziroma finančnim trgom in drugim institucijam. Zdaj, kaj je bilo prej? Ali sam finančni sistem, ali povpraševanje po različni ponudbi je težko reči, ne? Ker na oblikovanje preferenc posameznikov glede teh varčevalnih produktov vplivajo tudi nacionalna kultura. In pa, kot smo že povedali, oziroma kot sem že omenil, zgodovinski razvoj institucij. Naprimer, ne? Za Nemčijo je pregovorno značilno, da posamezniki varčujejo praviloma v bančnih depozitih in produktih življenjskega zavarovanja, med tem, ko recimo ima Nizozemska zelo razvit pokojninski sistem, kjer v bistvu posamezniki varčujejo v pokojninskih skladih, ki pa večji del svojega premoženja naložijo v delnice. Zdaj, preden pridemo na bolj aktualna dogajanja, na podlagi katerih bi radi pogledali nek razvoj finančnega sistema v prihodnosti, ne, najprej poglejmo še v bistvu, zakaj finančni posredniki obstajajo. Se pravi, kakšna je njihova vloga in recimo, da tukaj pogledamo banke. Ne. Zdaj, obstaja tako imenovana informacijska asimetrija, podobno kot recimo velja na trgu rabljenih vozil. Prodajalec in kupec imata različno informacijo o vozilu. Zato, če gledamo trg rabljenih vozil, so se razvili posredniki ali dileri, kot jim rečemo. Ne? Se pravi, ki se specializirajo za to, da vozilo pregledajo in nekako to informacijo. Za trg rabljenih vozil je v zelo znanem članku iz leta 70 uporabil tudi George Akerlof, ko je utemeljil potrebo po finančnih posrednikih, bolj konkretno bankah. Se pravi, en vidik obstoja bank je specializacija za to, da nekdo pogleda, tako kot dileri pri avtomobilih, ne, na to razliko, se pravi bonitetno ceno podjetja, da se zmanjša ta razlika v informacijah med posojilojemalci in posojilodajalci. Drugi vidik recimo obstoja finančnih posrednikov, kreditnih, v tem konkretnem primeru bank, še enkrat, je povezan z ekonomijo obsega, se pravi veliko zbranega denarja oziroma sredstva in pa tudi transformacijo ročnosti. Transformacija ročnosti pomeni, da banke praviloma jemljajo pogledne depozite ali kratkoročno vezane depozite, odobravajo pa bolj dolgoročna posojila.
Torej, če gledamo zdaj zgodovinsko, je bila evolucija ali razvoj finančnih sistemov predvsem v smeri centralizacije prenosa prihrankov. Bodi si prek omejenega števila specializiranih finančnih posrednikov, bodi si prek centralizacije trgovanja s finančnimi instrumenti na različnih borzah. Hkrati s tem ali kot posledica tega je pa v zadnjih 30-40 letih prišlo do tako imenovane povečanje institucionalizacije finančnega sistema. To pomeni do dodatne krepitve finančnih posrednikov, predvsem tukaj mislim na različne investicijske sklade. Ker danes posamezniki večinoma investirajo ne v neposredne finančne instrumente, se pravi delnice, obveznice, ampak prek skladov, ki potem tako zbrana sredstva naprej naložijo v te oblike finančnih naložb. Zdaj, kar je še značilno za finančni sistem je, da je precej razvpit. Se pravi različni, vsaj tisti, za katere vemo, odkriti škandali, povezani s finančnim sistemom in periodične krize, ki imajo svoj vir v finančnem sistemu, pričajo o tem, da je postalo bistvo finančnega sistema precej izrojeno. Veliko ljudi je, če dalje bolj prepričanih, da je finančni sistem postal sam sebi namen in nek lasten svet popolnoma odklopljen od realnosti gospodarskega stanja. In pravzaprav temu prepričanju niti ne moremo pretirano zameriti. Torej, če imamo nek pogled zdaj na tem, kaj so funkcije finančnega sistema, kakšen je bil njegov zgodovinski razvoj v zadnjih 30-40 letih, poglejmo, kje smo danes, se pravi trenutno, in kje so razlogi za današnje stanje in katere možnosti razvoja se nakazujejo glede na te razloge za prihodnje. Danes finančni sistem zaznamuje nekaj pomembnih značilnosti. Prvič, in ta je zelo prisotna že nekaj časa, obdobje izjemno nizkih oziroma celo negativnih obrestnih mer, nekateri pravijo temu celo finančna represija, je že prisotno kar nekaj let. Posledica tega seveda so se precej pogubne za tiste varčevalce, ki tradicionalno varčujejo v bančnih depozitih in pa nizko tveganih naložbah. Kot rečeno, prej sem omenil primer celinske Evrope, za veliko držav v celinski Evropi velja ravno to. Drugič, ukrepi centralnih bank, katerih namen seveda je bil spodbuditi tveganje, sploh po izbruhu globalne finančne krize in potem še dolžniške krize v Evropski uniji, potrošnjo spodbuditi realne naložbe, ti ukrepi, kvantitativno sproščanje, nekonvencionalna denarna politika, niso ravno najbolje prijeli. Ko je že malo kazalo, pravzaprav, da se bodo stvari v realnem gospodarstvu obrnile v močnejšo gospodarsko rast, je potem še lani, v letu 2020, izbruhnila pandemija COVID-19 bolezni in zatečena situacija, vezana na prejšnje nizke obrestne mere, se je pravzaprav še poslabšala oziroma še podaljšala. Se pravi, ko so ljudje negotovi glede prihodnosti, kar pravzaprav je značilno za to pandemijo, ko jih je pravzaprav strah, ne trošijo, ampak varčujejo. Se pravi, če gledamo ukrepe centralnih bank, temu dodamo še dodatno varčevanje ljudi, pravzaprav to pomeni, da se ponudba tega, recimo temu pod narekovaji poceni denarja, usmerila predvsem v določene oblike bolj tveganih finančnih naložb in ne v realno potrošnjo ali realne naložbe. Tretjič, kar je tudi pomembno, je, da smo pravzaprav z digitalizacijo in informatizacijo priča nekemu temeljnemu premiku od centraliziranega finančnega posredništva k decentraliziranem finančnem posredništvu. Temu prispeva tudi razpoložljivost informacij, velikokrat tudi nepreverjenih, in pa dostopnost trgovanja, ki sta oboje večja kot kdajkoli prej. In skupaj s prejšnjima značilnostima, se pravi poplavo denarja, nizkimi obrestnimi merjami, pravzaprav silita posameznike k alternativnim oblikam finančnih naložb, med njimi nekatere tudi izrazito v investiranje v tako imenovano kripto premoženje. In ne nazadnje, kot četrti element, pomemben del današnjega duha časa je tudi povečano zavedanje o pomenu trajnostnega razvoja. Ne samo, ko gre za okoljsko problematiko, temveč tudi, ko gre za vlogo financ oziroma spremenjene paradigme financ, ko govorimo o tako imenovanih trajnostnih financah. No, zdaj si pa poglejmo pravzaprav bolj podrobno vpliv teh štirih elementov. Najprej nizkih obrestnih mer in pandemije COVID-19 bolezni. Izbruh pandemije je imel dvojni vpliv. Po eni strani je podaljšal oziroma celo okrepil
ukrepe centralnih bank in s tem ta pričakovanja o neki podnarekovaji, recimo temu normalizaciji obrestnih mer odložil še bolj v prihodnost. Po drugi strani pa je negativno vplival na možnosti in pa tudi želje po povečani potrošnji oziroma gospodarski rasti. Posledično je varčevanja pravzaprav agregatno še več, netvegana stopnja donosa, ki je preznačilna za malo tvegane naložbe, torej že prej omenjene depozite in pa življenjska zavarovanja, pa je pravzaprav še nižja. In kot že omenjeno, investitorji, predvsem pa tudi upravljalci premoženja, tako iščejo alternativne oblike naložb, ki se bodo pa lahko izkazale kot zelo tvegane. Vsekakor pa nizke obrestne mere oziroma tako imenovana celo ležarina, ki jo banke zdaj uvajajo oziroma pričakovano bodo zaračunavale tudi tako imenovanim fizičnim osebam, gotovo pravzaprav preusmerja varčevalce stran od bank. In ko že govorimo o bankah, ne, kot tradicionalnih finančnih posrednikih, vpliv digitalizacije in decentralizacije se kaže tako v nastanku novih finančnih posrednikov, tukaj mislimo predvsem na neobanke, kot tudi pravzaprav že omenjeni popularizaciji finančnih naložb zaradi dostopnosti trgovanja s finančnimi naložbami. Zdaj, v primeru nepoučenih vlagateljev to ni ravno nujno dobro. Tehnološko podprte finance, ali kot jim po angleško rečemo fintech, gotovo utirajo pod alternativnim načinom prenosa prihrankov, vendar pa je pri tem potrebno biti previden, saj je v poplavi teh fintech podjetij in idej lahko tudi kar nekaj takšnih, ki zgolj oponašajo fintech ime ali si ga lastijo, resno podprtega poslovnega modela, ki bi recimo temu pil vodo, pa ne premorejo. Vprašanje tudi, ali lahko tehnologija v celoti nadomesti strokovno specializacijo finančnih posrednikov, ki smo jih bili priča zadnjih 30-40 let. Že prej omenjene neobanke so sicer izkoristile svoje tehnološke prednosti in preference mlajših generacij uporabnikov, ko gre za finančne posle, ki so zaznamujejo kot transakcijski finančni posli. Se pravi plačilni promet, prenos denarja, sprememba valut in podobno. Ko pa gre za večje zneske poslov, ki temeljijo na pravzaprav odnosih med banko in stranko, pa bo potrebno še videti, ali te neobanke oziroma alternativni finančni posredniki pravzaprav bodo tukaj odigrali lahko pomembno vlogo. Ni nujno namreč, da se bo decentralizacija izkazala za boljšo rešitev na tem področju. Na zadnje poglejmo še vpliv trajnostnega razvoja na recimo temu evolucijo financ oziroma nastanek trajnostnih financ. Predvsem razvite države silijo k temu, da bi pri presoji upravičenosti realnih naložb, pa tudi investiranja finančnih naložb upoštevali vidike trajnosti. Praktično to pomeni, da bi pri presoji realnih naložb morali upoštevati vrednost za družbo, to je ne samo sedanjo vrednost denarnih tokov za tiste, ki financirajo podjetje, temveč vse pozitivne in negativne eksternalije, ki jih naložba povzroča družbi. Praktično je to precejšen izziv, saj to pomeni denarno vrednotenje vseh vplivov. Ampak že korak v tej smeri pri razmišljanju o tem, kaj so družbene eksternalije, ki jih nek projekt povzroča, je zelo dobrodošel. Model prehoda od klasičnih trajnostnim financam pa gotovo ne bo enak za vse države. V nekaterih, to je recimo bolj razvitih državah, kot je recimo sever Evrope, poteka pritisk na ta prehod od spodaj navzgor, se pravi od posameznih investitorjev do podjetij, do finančnih institucij, se pravi od spodaj navzgor, drugod pa bo potrebno verjetno ta prehod udejanjiti z vidika tako imenovanega družbenega odločevalca, se pravi, da bo država morala nekaj zapovedati. Če na koncu sklenem z odgovorom na vprašanje, kam gredo finance. Natančno ne vem, bo pa prihodnost gotovo zaznamovana z nadaljnim razvojem tehnološko podprtih financ, ki pa morda ne bo izpolnil vseh trenutnih pričakovanj, podobno kot internet ni izpolnil vseh pričakovanj v 90-ih. Drugič, prehodu gospodarstev in s tem tudi financ v nek koncept trajnosti, od katerega morda pričakujemo preveč. In pa nazadnje, kaj bo zaznamovalo prihodnost financ, prihodni poki in rasti na finančnih trgih, ki pa vsekakor preveč vplivajo na naše dolgoročne naložbene odločitve. Vsekakor trenutno v financah ni nič normalnega, podnarekovaj temu recimo tako, postalo bo spet vse normalno, ko se bomo na novo nenormalnost navadili. Kot sta ugotovila že Kahneman in Tversky, pionirja vedenjske ekonomike in financ, se navadimo na vsako novo stvar, ko se nam ta referenčna točka, kaj je normalno in kaj ni normalno, premakne v novo normalnost. Hvala.